Na novinarski konferenci o aktualnem stanju glede bolezni COVID-19 je sodelovala namestnica predstojnika Centra za nalezljive bolezni Nacionalnega inštituta za javno zdravje Nuška Čakšjager. Predstavila je trenutno stanje poteka okužb s koronavirusom v svetu, v Evropi in v Sloveniji. Evropski center za spremljanje bolezni navaja, da je stabilno število novih primerov v Evropi, da je tudi stabilno število smrti. Pa kljub vsemu je število držav z zelo visoko stopnjo tveganja, opredeljeno strani ECDC, se povečalo na 13. 14 držav ima visoko stopnjo tveganja in 3 države zmerno stopnjo tveganja. Torej ne beležimo države, ki bi imela nizko stopnjo tveganja v Evropski uniji. Opažajo stopnjo obolevnosti pri starostnih skupinah 50+, v večjem odstotku kot v prejšnjih tednih. Kar pa je seveda še sporočilo Evropskega centra je, da je pri omikronu oziroma okužbah z omikronom zaznano manj težjih oblik, manj hospitalizacij, da je v državah z visoko stopnjo precepljenosti pravzaprav zaščita pred hujšim potekom bolezni izjemno dokazano boljša, predvsem pri tistih, ki imajo poživitveni odmerek. Je pa res, da je na splošno zaščita po cepljenju pri bolevnosti nekoliko nižja, zato je velik del populacije dovzeten za okužbo in ob tako množičnem širjanju omikrona, kot ga sedaj sledimo, je seveda teh okužb množično bistveno več. Je pa zanimivo nekaj, namreč 14-dnevna incidenca primerov, ki jih gledamo v tem omikron valu, je 4-krat večja, kot je bila v delta valu. Če pogledamo recimo povprečno število, kot sem prej rekla, na 14-dnevno incidenco smo presegli 3000 na 100 tisoč prebivalcev. 14-dnevna incidenca primerov v valu delta se vrtela nekje povprečju za Evropo okrog 600 in še nekaj na 100 tisoč prebivalcev, kar pomeni, razlika je ogromna. Vendar pa je stopnja hospitalizacij in smrti precej manjša kot v delta valu. Če smo imeli na 1 milijon prebivalcev v delta valu čez 100 smrti na 1 milijon prebivalcev, jih zdaj beležimo v povprečju na Evropo oziroma Evropsko unijo 69. Kakšni so post-covidni simptomi po omikronu, vsi se to nekako sprašujejo, vendar še ni znano in tudi nobena študija še ni nekako imela priložnosti ali pa časovno dovolj zamika, da bi lahko ugotovila, kaj se bo po omikronu oziroma prebolelosti za omikron dogajalo z post-covidnimi simptomi. Vendar so pričakovanja, da bo zaradi tega, ker je takšna množičnost okužb, tudi teh post-covidnih težav verjetno več. Sicer se število okuženih povečuje, ale minimalno. Tudi smrti je občutno manj kot v prejšnjih valovih. Število okužb med starejšimi se veča. Seveda zbolevajo tudi mlajši in tega je precej, ampak vendarle je delež okužb med starejšimi večji in pričakovano je zaradi tega množičnega zbolevanja tudi večje število hospitalizacij s časovnim zamikom, seveda, ker vedno imamo pri hospitalizacijah nek časovni zamik. Značilnost celotne Evropske unije, pa verjetno tudi drugod po svetu, je to, da imamo izjemno obremenitev zdravstvenega sistema. Da pa je zaznana ta obremenitev večja pri državah oziroma v državah, ki imajo nižjo stopnjo precepljenosti. Na tej osnovi je Evropski center za spremljanje bolezni pravzaprav države uvrstil v 2 kategoriji. Tiste, ki imajo zelo visoko tveganje za obremenitev zdravstvenega sistema, so tiste, ki imajo precepljenost nižjo od 75%, in obratno tiste, ki imajo višjo stopnjo precepljenosti, tiste države se bodo nekoliko izognile te obremenitvi zdravstvenega sistema. Torej, trenutna situacija v Evropi je to, da imamo izjemno hiter prenos okužb, predvsem znotraj gospodinjstev, da imamo velik pritisk na zdravstveni sistem, zaskrbljujoča je odsotnost zdravstvenih delavcev in pa seveda celotna manjša funkcionalnost družbe na vseh nivojih, ki so kritični za delovanje te družbe. Kakšna so še priporočila ECDC-ja? Ostajajo pravzaprav taka, kot so že ves čas. Primarno poudarjajo, da cepljenje vendarle krepi situacijo v tem smislu, da imamo manj hudih okužb.
Še vedno je velik poudarek na nefarmakoloških ukrepih. Vsi jih poznamo in ponovno opozarjam, še vedno so na mestu, še vedno je treba pravilno uporabljati masko, držati distanco, upoštevati higieno rok, če se le da delati od doma in prezračevati prostore. Seveda pa Evropski center za spremljanje bolezni poudarja tudi, da naj države ohranjajo, kolikor seveda je možnosti kapacitet resursov, testiranje, sekvenciranje za to, da se ugotovi, kaj se nam lahko še zgodi ali pa prihaja, če, da se ohranja iskanje kontaktov z poudarkom na izolacijo in karanteno. Ponovno poudarjam, tako kot smo že velikokrat. Izolacija je za bolne osebe in vse se ureja preko izbranega osebnega zdravnika. Karantena je za visoko rizične kontakte in se da izjemno hitro preko e-uprave po visoko rizičnem kontaktu dobiti potrdilo o tej karantenskem postopku. Na ta način poskušamo preprečiti širjenje. Če gremo na Slovenijo. Včeraj je bilo potrjenih primerov 11.668, narejenih veliko število, testiranih tako z PCR-jem, kot z, predvsem pa seveda z hitrimi testi. Torej naše število potrjenih primerov na 100 tisoč prebivalcev v zadnjih 14 dneh seveda močno presega povprečje Evrope. Če pogledamo, odkot so ti viri prišli, večinoma imamo lokalni vir, nekaj je neznanega, torej ni uvoženih skupkov in uvoženih primerov pa ni pravzaprav veliko. In če gremo še naprej, na najverjetnejšo lokacijo prenosa okužbe se izjemno spreminjajo podatki po anketiranih, večinoma govorimo o neznanem lokaciji prenosa okužbe, torej večina ljudi pravzaprav niti ne želi sodelovati ali pa navede, da pravzaprav enostavno ne ve, s kom je bila v kontaktu in kje. Starostne skupine ostajajo zaenkrat takšne, kot smo jih že pravzaprav navajali. Največja stopnja okužb oziroma največje število okužb, najprej, če pogledamo, je v tej starostni skupini 5 do 14 let, to boste kasneje videli tudi na slikah, ki nakazujejo, kako se dvigujejo okužbe v šolah in v katerih starostnih skupinah, in pa v starostni skupini 35 do 44 let, če pa gledamo delež tega na število prebivalcev znotraj teh starostnih skupin, se nam pravzaprav povečuje nekoliko v starostnih skupinah 75 in več in pa seveda ta šolska populacija nekje od 5 do 14 let. To poznate, slika, ki jo dostopna na spletni strani Nacionalnega inštituta, samo da osvežimo, nad 18 let starosti je pri nas pocepljenih 70% z enim odmerkom in 68% z vsemi odmerki, poživitvenega odmerka pa imamo nekje četrtino vseh cepljenih. Zanimivo je, kaj se dogaja v domovih starejših občanov. Naj povem, da tam se beleži kar precejšno povečanje števila okužb, ampak popolnoma asimptomatskih okužb. Nekateri domovi sploh ne bi vedeli, da so okuženi stanovalci, če ne bi slučajno se kdorkoli testiral iz takega ali drugačnega namena, obiska bolnišnice in podobno, zelo, zelo veliko jih poteka popolnoma brez simptomov, vendar okužbe so. Kljub vsemu pa znotraj celotnega števila, celotne populacije okuženih oziroma pozitivnih delež oskrbovancev predstavlja resnično majhen in vidimo, da je to cepljenje, ki smo ga tako zelo intenzivirali v domovih starejših občanov, vendarle in dobrobit tudi za te naše starostnike. Prav tako je to vidno tudi v tabeli smrti. Kot vidite, v tistem prejšnjem valu smo imeli ta delež med oskrbovanci izjemno velik, takrat cepiva še nismo tako uspeli zagotoviti, medtem ko v zdajšnjem delu je število smrti seveda se povečuje, vemo, da starostniki niso popolnoma zdrave osebe, veliko je spremljajočih drugih bolezni, ki doprinesejo tudi k nažalost slabemu izidu, pa vendarle zaradi COVID-a teh smrti ni veliko. Šole. V šolah se dviguje število okuženih, kar je nekako pričakovano glede na hitrost širjenja omikrona.
Za razliko od prejšnjih analiz pa vidimo, da se predvsem povečuje v starostni skupini 14, 15 in 18 let, to se pravi te zadnje triade osnovne šole in pa srednje šole, prav tako pa se povečuje predvsem med zaposlenimi v predšolski vzgoji. Nuška Čakšjager pa je podrobneje predstavila tudi, kako poteka spremljanje okuženih oseb in njihovih kontaktov. Vedno sem poudarila, da je spremljanje v šolah res izjemno dobro urejeno in vestno. In zaradi tega smo ves čas lahko spremljali, kaj se v šolah dogaja in je tudi ta slika bila nekje realna. Vse ostalo je stvar anketiranja in tiste dobre volje ljudi, da povedo, kaj in kako. Zdaj se je povečalo nekoliko delež tistih, ki v domačem okolju navajajo okužbo, medtem ko šole še vedno ostajajo vir navedbe in vir, pravzaprav, kjer predvidevamo, da je do prenosa prišlo. Skupno število anketiranih je bilo 144, več kot 144 tisoč v enem tednu prejšnjem in pa število prepoznanih kontaktov spet nekje trikrat več, torej povprečju 3 na posamezen anketiran pozitiven primer. Tukaj bi rada poudarila nekaj, da pravzaprav ni niti potrebno čakati na tisto obvestilo, kaj in kako, in na svete, kdo in kaj. Vsakdo, ki izve, da je okužen, lahko svoje kontakte, se pravi tiste osebe, s katerimi je ali v službi, ali v domačem okolju, ali v družabnem življenju, bil v času kužnosti, ki pomeni 2 dni pred pojavom simptomov oziroma pred pozitivnim testom pri tistih, ki simptomov nimajo, da te osebe takoj obvesti o taki okužbi. Taka oseba lahko na osnovi kriterijev ugotovi, ali je visoko rizični kontakt in to je neposreden stik na razdalji manj kot 2 metra in več kot 15 minut, kakršenkoli drugi fizični stik ali stik z izločki, predvsem tukaj je objemanje tisto, ki ga Evropski center zelo poudarja kot možnost oziroma opredelitev visoko rizičnega kontakta, bivanje v zaprtem prostoru več kot 15 minut, druženje, tukaj so na delovnih prostorih precej pogosta srečanja, malice, brez mask in to je opredelitev za visoko rizični kontakt in pa potovanje v istem prevoznem sredstvu na razdalji manj kot 2 metra in več kot 15 minut. Torej, če v tem eni od teh postavk prepoznate, da ste visoko rizični kontakt, se takoj lahko na e-upravi priglasite na izdajo te karantenske odločbe in pravzaprav sploh ni potrebno čakati na klic, na opredelitve. Pri teh visokih številkah na ta način lahko zagotovimo, da se ljudje čim prej izolirajo, čim prej gredo v karanteno in na ta način tudi preprečimo širjenje okužbe. Torej, še enkrat poudarjam, možnosti je veliko, zaradi tega se ni potrebno vedno čakati samo na klic ali preko e-uprave na osnovi podatka nekoga, ki je okužen ali preko sledilnika oziroma aplikacije, ki je na telefonu, da ste bili v visoko rizičnem kontaktu. Pred nami so ponovno praznični dnevi, ob tem, da vsem seveda želimo, da se imate lepo, da se spočijete od vseh vsakodnevnih težav in togob, pa vendar le poudarjamo, te epidemije še ni popolnoma konec, potrebno je biti zavesten, potrebno je imeti v svojem obnašanju zavedanje, da vsi tisti ukrepi, ki sem jih prej naštela, še vendar veljajo in predvsem ščitijo nas in vse ostale. Tako da srečno in vse dobro. Sicer je 14-dnevna incidenca primerov okužb z omikronom 4-krat večja, kot je bila v času, ko je prevladovala različica delta, hkrati pa je stopnja hospitalizacij in smrti precej manjša kot pri okužbah z delto.